Jaz bom rekla kar legendarni oče urednik, monsenjor Franc Bole, dobrodošli in pozdravljeni v tej jubilejni oddaji o 50-letnici Ognjišča. Kakšna čustva vas prevevajo ob tem jubileju, ko se zazrete v to dolgo preteklost? Vsekakor najprej hvaležnost Bogu, ki nam je omogočil in dal te ideje in zlasti pa dal tudi sodelavce, da smo lahko to uresničili, in nikdar si ne bi mogel predstavljati, kaj se bo vse zgodilo od tistih začetkih, ki so bili negotovi, ko smo se borili tudi za prostore, recimo v Kopru, za uredništvo in za ljudi, ker nas je bilo malo. Ko pa gledamo zdaj nazaj, potem nas postane malo strah, da ali smo naredili vse, kar bi lahko naredili, ali pa bi morda kakšne stvari gotovo bi lahko naredili boljše, kot smo. Kaj vas je utrjevalo v tej misli, da je nujno ustanoviti tiskano, nekaj tiskanega, da bo šlo pisano med ljudi? Predvsem izkušnja, ki sem imel kot župnik v Postojni, ko smo delali z mladimi in so mladi imeli veliko vprašanj. In seveda vsem pri verouku ne moreš to hkrati razlagati, ker eni so bolj raztreseni, drugi bolj pazijo. Ampak problemi so pa prihajali ven, ker smo imeli veliko stikov z mladimi, recimo smo hodili na izlete v hribe, zlasti pa, ko smo začeli hoditi na morje, na Krk, tam nas je bilo okrog 50 fantov, potem so bile tudi 2 leti so bile tudi pevke, ampak posebej seveda. In tisti stik z mladimi, ko nisi več, ne vem, župnik, ampak ti rečejo oče Franc in se čutiš, da res oče te skupine, te družine in hočeš dati trdne temelje. In takrat sem ugotavljal, ali smo sploh ugotavljali, kako malo poznajo vero, kako malo znajo odgovarjati na vse tiste ugovore, ki so jih imeli v šoli, ko so mnogi prav zaradi vere morali biti zapostavljeni ali pa so jih se norčevali z njih, tudi profesorji. In zato dati jim eno tako solidno versko izobrazbo je bilo nujno in najboljši način pa je bilo ravno tisk. No in zato smo tudi takoj že v začetku začeli z objavljanjem pisem, se pravi vprašanj, ki so jih mladi v resnici napisali, in na katere sem jaz potem odgovarjal. Mislim, da je bilo to zelo priljubljeno, pismo meseca pa pisma, ki sem potem velikokrat slišal. Ja, veste, so me sošolci ali drugi postavljali, češ, zakaj verješ, in sem se držal ali držala tistega, kar ste vi napisali o teh odgovorih, in sem bila zadovoljna ali zadovoljen, da sem tako jim odgovoril ali odgovorila na njihova vprašanja. Začetki so bili nepredstavljivi današnjemu človeku. Vi ste imeli težave priti do prvega tiskanega pisalnega stroja, no? Do povsem osnovne opreme, da ste lahko nekaj natipkali in predali v roke takrat predvsem mladim ljudem. Ja, res je, recimo za novo mašo sem dobil en pisalni stroj v dar,
iz druge roke, nekdo mi ga je prešvercal iz Avstrije. Tako da sem... Zdaj to lahko povemo. Ja, te lahko to povemo, ja. Tako da sem pisal pač na ta pisalni stroj, ker pa jaz imam grdo pisavo in če bi pisal na roke, ne bi noben razumel ali redko kdo. In tako da je bilo res tisto začetno, to, kar smo pač na en pisalni stroj delali kopije, pa jih takrat ni bilo še razmnoževanja ciklostila, oziroma ni bilo še fotokopirnih strojev, ampak smo delali to na ciklostil, zelo tak preprost. No in tako je tudi naneslo, da smo v Kopru odkrili, oziroma Bojan, ki je bil tukaj za kaplana, je odkril, da je na škofiji en ciklostil. To je bil ciklostil od našega predstojnika za Primorsko. On je tudi sam dosti pisal, tako mislim, razmnoževal, pa se ukvarjal s tem, imel lepo knjižnico. In tako ste začeli? In to je bila potem povod, da smo rekli, ko so nam odbili povsod, da ne bodo tiskali Zafarije, smo rekli, dobro, bomo pa sami začeli tiskati, toliko smo bili trmasti in smo dejansko prve številke tiskali na ciklostil. Vam poguma in vztrajnosti res ni manjkalo. V tem ste neverjetni junak in znali ste v tem navdušenju za seboj potegniti še številne odlične vaše sodelavce. Zato se danes lahko skupaj veselimo jubileja 50 let Ognjišča, ko se danes ozrete nazaj skozi vso to številno kronologijo. Ogromno je mejnih točk, ki so pomembne in brez katerih bi ne bili danes tu, kjer smo. Ampak v vsej tej zgodovini, kaj se vam zdi najsvetlejša točka? Nek prelomni trenutek se je zgodil kdaj v teh 50 letih? Kaj je bilo usodno? Kolikokrat je bila že na Majevih tleh revija? Torej, bili smo toliko zavzeti, da tudi če so bile kakšne težave, nismo v teh videli neko nevarnost, da bi Ognjišče nehalo izhajati. Kaj to pomeni, da je redno izhajalo z vsemi številkami redno, od začetka? Od začetka, to se pravi, prvo leto je išlo 6 številk, od Velike noči do Novega leta. In to je bilo, se nam je zdelo samo po sebi umevno, pač, da je bo treba toliko napora vložiti. Predvsem pa seveda nam je dalo pogum to, da so mladi zelo radi segali po ognjišču, da so komaj čakali, da pride nova številka, da so spraševali župnike, ja, kdaj pa bo ognjišče. Sosednje župnije ga že imajo, ker smo pač pošiljali po abecedi, po župnijah, ne? In seveda župnije niso urejene po abecedi, ampak eni so dobili toliko prej, drugi pozneje. In da so, kar je sicer proti etiki vzgoje, recimo med poukom pod klopjo brali Ognjišče, ja. Pač ker jaz ga še niso dobili na svoji župniji. Ampak tolikšno je bilo zanimanje in pričakovanje. Ja, to nam je dajalo veliko poguma, smo potem dobivali toliko pisem in toliko novih vprašanj in tako ustvarili počasi ta imidž, ki ga je potem imelo Ognjišče, da mora biti aktualno, odgovarjati na vprašanja tistega časa, da mora prikazovati svetle točke oziroma ljudi, ki bodisi v zgodovini, domači ali tuji, so
so vero pokazali z svojim življenjem. In zato smo vedno imeli gost meseca, pa kakšnega znanstvenika ali ne vem. No, v tem nam je veliko pomagal Silvester Čuk, ki je pač fenomenalen glede spomina in glede znanja, ki ga je imel. Tudi on je popravljal slovenščino vseh nas, ker po večini smo bili bolj malo podkovani. Recimo jaz nisem niti ene ure slovenščine imel v svojem življenju, ker najprej sem bil na Reki v italijanščini, potem sem bil v Pazinu v hrvaščini, drugi del gimnazije, in potem na fakulteti seveda ni bila več vprašanje jezika, ampak si moral napisati. Torej, ker vam je mama dala v zibelko, to je bilo vaše besedišče. To je bilo. In torej se posluževati tistih, ki so bili dobro podkovani v slovnici, in to je bil recimo Čuk, ki je bil naš lektor, ki je vse besedilo šlo skozi njegove roke. Tako da so celo recimo od mladine priznali, da ima Ognjišče lepo slovenščino. Povejte nam samo še morda nekoliko drzno vprašanje, ampak kot ustanovitelj Ognjišča, kot snovalec in dejansko tudi uresničitelj tolikih prelomnih reči, tudi radio je vaš sad, kakšna je pa vaša vizija? Ognjišče ob 100-letnici. A si upate napovedati? To pa gotovo ne, ker tudi če bi pred 50 leti me sprašali ali pa pred 25 leti, ne bi imel odgovor, kako bo ob 50-letnici. Ampak kot velik poznavalec tehnike verjamem, da je vaša vizija vedno korak pred splošno vizijo ljudi. No, torej gotovo, da sledimo vsemu temu razvoju, ki velikokrat ni prav v smeri, kot smo si mi zamislili, da ljudje vzamejo v roke papir, revijo, berejo, da lahko se vrnejo nazaj na tiste, kar so prebrali, ker danes so druga sredstva, ki začenjajo, to je še vse tako daleč, da se lahko to na internetu, da se to lahko prenaša na raznih blogih in tako naprej. Tudi to je gotovo koristno, čeprav se nam zdi zaenkrat, da nam to bolj škodi kot koristi, zato ker potem manj berejo. No, ampak imamo še toliko starih navdušenih bralcev, da smo še zmeraj najbolj, torej časopis najbolj visoko naklado na verskem področju, pa tudi drugače, tudi če se lahko primerjamo z drugimi časopisi, ker pač vsi smo v istem razvoju in se borimo pač za bralce in za, bi rekli, obstoj, čeprav ne dvomimo v obstoj, zmeraj se bodo našli ljudje, ki bodo radi brali knjige, ki bodo radi brali časopis, ki bodo radi sledili torej našemu razvoju, ki ga pričakujemo, tudi če danes primerjamo tiste prve ciklostine, da niti ne govorimo, ampak tudi pozneje, ko smo tiskali v Delu in ko je bilo že delno tudi barvni tisk, čeprav je bil to zelo temen papir, ker je bila to rotacija, da tisti primerki, če jih primerjamo s tem, kar je danes, si ne moramo predstavljati, rečemo,
Kako je to čisto nekaj drugega. Ja. Kako bi se samo ognjišče razvijalo, če bi bil takrat duh časa drugačen, če bi na vaših lastnih plečih ne bili dolžni ali pa deležni zaslišanj, vsega tega pritiska z oblasti? Kaj mislite? Velikokrat sem o tem sanjal, kako bi bilo lepo, če bi lahko svobodno delali, če nas nihče ne bi oviral, kaj bi lahko še ustvarili, ko sem gledal, recimo, ko sem potoval po svetu za razne reportaže in sem videl, kako drugje napreduje ta tisk oziroma kako je po drugih državah, zlasti sem se zgledoval na Francijo, pa delno tudi na Italijo, ki smo sosedje. In takrat sem se mislil, če bi pa lahko mi imeli organizacije, bi lahko imeli torej časopis, ki bi bil neoviran, ki bi se lahko povsod prodajal, kako bi bilo to čudovito. In tako pričakovanje je bilo ravno pred 25 leti, ko smo se osamosvojili. In takrat je bilo veliko hrepenenje, zdaj pa bomo začeli, zdaj pa ni nobene ovire, bomo torej toliko bolj izboljšali in toliko več imeli naklade. Pa vemo, da je v resnici bilo drugače. Takrat se je javilo toliko novih časopisov, da smo mi praktično čutili njihov vpliv, pa ljudje pač lahko rajši berejo rumeni tisk, kot pravimo. In zato mesto, da bi naklada, kot smo pričakovali, rasla, čeprav smo imeli visoko naklado, celo 102 000, je začela naklada padati. In tudi zdaj se borimo za naklado, čeprav imamo 43 000 tiskanih izvodov ognjišča, kar je gotovo. Za ta čas. Ja. Torej, 50-letni boj v navednicah, ampak je kar veliko resnice v tem. Vsa ta leta vztrajnost in pogum, da se ne date. Zato iskrene čestitke. Bravo. Hvala lepa. Tudi vam, ker ste nam pomagate in ker z nami skupaj uresničujete tato vizijo in tole bivanje v medijih. Ne? Hvala. Kako lepa beseda, bivanje v medijih. Hvala lepa.